O ne, umazanija, packarija, madeži zaradi hišnih ljubljenčkov. Od zdaj naprej to ni več vaša težava. Spotless Turbo Washer, najmanjši inovativni pralni stroj na svetu, očisti vaše madeže. Posebna tehnologija s pomočjo vode in pritiska zraka poskrbi za odstranitev madežev brez drgnjenja in krtačenja ter brez rabe močnih kemikalij, ki lahko poškodujejo vaše oblačila, preproge ali pohištvo. Wow, that's impressive. That's a great product. I need that. Very convenient. That is awesome. The stain's gone. That's amazing. This would be a great product that I could definitely use. Spotless pomaga odstraniti madeže od kave, čaja, kečapa in celo rdečega vina. S pripomočkom Spotless odstranimo madeže, ne da bi morali čistiti celo površino. Že po prvi uporabi boste osupnili malce vode, nekaj kapljic detergenta in nekaj potiskov. Madeža ni več. Very cool. Man, that is fantastic. I want one for my home. Yes, I would love one. A počakajte, to še ni vse. Dodajte turbo čistilni disk in Spotless se bo spremenil v zmogljiv mini sesalnik. S pomočjo pene pod pritiskom razkroji madeže, turbo sesalnik pa jih posesa s preproge, oblazinjenega pohištva avtomobilskih sedežev. Spotless morate imeti doma, v pisarni, na poti. Je pa tudi čudovito darilo, še posebej za družine z otroki in s hišnimi ljubljenčki. Samo nekajkrat pritisnite in madež izgine. Tako enostavno in preprosto je. Vsak bi moral imeti svoj pripomoček Spotless. Where can I find one? Where can I get one? Well, how do I get one of these things? Naj bo tudi vaš dom brez madežev. Priloženo boste dobili še priročno torbico in izjemno vpojno krpo iz mikrovlaken. Pohitite! Jamčimo varen nakup in dostavo na dom. Še več, če z izdelkom ne boste zadovoljni, ga lahko vrnete in vrnili vam bomo kupnino.